Drage Slovenke, dragi Slovenci, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Soočenje. Tokrat v terminu siceršnje oddaje Hobotnica, vendar ker so pred nami bližajoče državnozborske volitve, ki bodo 3. junija, predstavljamo programe, poglede strank na različna tematska področja. Danes o davkih. Z mano v studiju sta gospod Jernej Štromajer iz Socialnih demokratov. Pozdravljen. Dobro večer, lepo pozdravljeni. In gospod Andrej Šircelj iz Slovenske demokratske stranke. Dobro večer. Zdi se, pa verjetno je tako tudi res, da imata ti dve stranki precej različen pogled na davčno politiko. Gospod Šircelj, lahko uvodoma v parih stavkih predstavite ključne probleme in ključne rešitve, ki jih pripravljate v Slovenski demokratski stranki za prihajajoče volitve. Ja, ključne težave današnjega davčnega sistema ali pa davkov so predvsem v tem, da imamo zelo visoko obdavčitev dela, kar dela dejansko državo nekonkurenčno, predvsem gospodarstvo nekonkurenčno v tem pogledu. Drugo, da imamo seveda še neke ostanke davkov, ki so bili sprejeti v času krize ali pred časom krize, kakorkoli že, zato da se je takrat kriza, finančna kriza reševala. Kot tretje bi omenil administrativno zahteven sistem, birokratski sistem, preveč birokratski in administrativen sistem. In kot četrta bom rekel na nek način tudi precej nepravičen, predvsem ko davčni inšpektori ali pa bom kar rekel finančna uprava deluje, ko deluje predvsem kaznovalno, ne pa izobraževalno. Tukaj mislim predvsem na nova podjetja, nove podjetnike, samostojne podjetnike in seveda majhne podjetnike, ki nimajo, bom rekel, niti denarja, niti morda na začetku dovolj znanja, da bi znali delovati v okviru izredno zapletenih predpisov. Gospod Štromajer, vi ste predstavnik Socialnih demokratov, stranke, ki je trenutno v vladi. Kako ste zadovoljni s tem, kako ste urejevali davčno politiko v tem mandatu in kaj bo drugače, če bo sploh kaj drugače po volitvah? Ja, zagotovo bo drugače, če bomo Socialni demokrati tisti, ki bomo vodili vlado in tudi ministrstvo za finance ter s tem javne finance v tej državi. Se pravi, Socialni demokrati bi si tudi, ne glede na to, da smo sedaj bili v vladi, želeli drugačno fiskalno politiko, se pravi, tudi drugačno davčno politiko. Naše razmišljanje, naši predlogi grejo v smeri pravičnejših davkov, ki bojo okrepili srednji razred. Spravi, želimo, da tisti, ki živijo od dela, tisti, ki živijo od plače, da tiste ljudi razbremenimo. Ampak tukaj za razliko recimo od kolegov iz SDS ne govorimo o tistih najbogatejših, tistih, ki že zdaj prejemajo nadpovprečne plače, ampak o tistih pod trenutno povprečno plačo, spravi, tisti, ki zaslužijo danes recimo neto manj kot 1050 evrov, kolikor je povprečna plača. Se pravi, mi se zauzemamo za spremembo dohodninske lestvice, za razbremenitvijo srednjega razreda in tudi seveda najšibkejših, ter pa uvedbo evropsko primerljive strukture davkov. Kaj se nam dogaja? Slovenija ima davčno stopnjo efektivno obdavčitev podjetij daleč pod evropskim povprečjem. Če pogledamo še efektivno davčno obdavčitev, je ta okoli 12,5%, daleč pod 22,5% realno obdavčitev podjetij v Evropski uniji. Se pravi, kaj mi predlagamo? Mi ne predlagamo samega nižanja davkov zaradi nižanja davkov, ker vemo, da to pomeni manj sociale, manj zdravstva, manj šolstva, manj vlaganja v raziskave in razvoj, slabše infrastrukturo, ampak predlagamo davčno prestrukturiranje. Se pravi, predlagamo, da se razbremeni delo, da se razbremeni ljudi in pa da se bolje obdavči kapital. Hkrati, kot primerjavo, da lahko pogledamo našo davčno strukturo daleč od evropsko primerljivih pogledov, zato smo prepričani, da za to prestrukturiranjem lahko dosežemo tudi višjo notranjo potrošnjo in ljudem izboljšamo njihov življenjski položaj. Na drugi strani pa moramo tudi bolje začeti upravljati z državo kot takšno, spravi, zagovarjamo boljše strateško vodenje države. Gospod Šircelj, SDS se zauzema za nižjo obdavčitev bogatih. To ni res. Ne, to ni res, to je daleč. Ko ste vodili vlado, ste zbojuko davčno olajšavo spremenili točno bogate. Gospod Štromajer, dajmo proba tako, da vsak odgovori, pa potem replika. Glejte, lahko se pogovarjamo tudi o davčni reformi 2006 pa 2007, ki je povečala konkurenčnost. Ampak zdaj mislim, da se pogovarjamo o prihodnosti. Ne? Tako da z tega zornega kota
Ne govorimo o tem, govorimo ravno tako o znižanju predvsem tistih, ki ustvarjajo največ dodane vrednosti in tukaj seveda mislimo na spremembo dohodninske lestvice. Zdaj, drugo, kar mi predlagamo je, se pravi, znižanje dohodninske lestvice. Dohodninsko lestvico seveda znižamo za vse in seveda povrnitev, bom rekel, na tiste stopnje, tukaj mislim tudi na davek na dodano vrednost, ki je bil dejansko pred krizo. In seveda poenostavitev, ne nazadnje, gledajte, ta vlada, v kateri so tudi socialni demokrati, so naredili eno največjo administrativno zahtevno orodje, pač to je uvedba recimo davčnih blagajen, to mislim, da je bila tudi edina reforma, ki se je dejansko naredil, ki predvsem veliko stane in ima po naših podatkih dejansko zelo malo učinka. Tako da tukaj mislimo narediti seveda konkurenčnejši davčni sistem. Zdaj, gledajte, primerjalna prednost Slovenije bi lahko bila, bom rekel, tudi to, da je obdavčitev dobička, pa tukaj, če govorimo o efektivni stopni, bom rekel, lahko rečemo, da je konkurenčna. Treba je pa nekaj gledati. Približno enako je treba obdavčiti kapital in kot da delo. Ne? Temu, bom rekel, predvsem na področju plač, ta sistem ne sledi. In drugo, kar se jaz dejansko tukaj bojim v tem izrazu davčnega prestrukturiranja, je, ne, da dejansko to pomeni povečanje davkov. Ne. Povečanje davkov, precej zapleteno se sliši seveda o tem, kar govorijo socialni demokrati, tudi predsednik Židan socialnih demokratov, predsednik socialnih demokratov, ne, kaj je zdaj to davčno prestrukturiranje, ne. Jaz mislim, da te gre predvsem za povečanje davkov. In tretje, kar bi seveda rad zavrnil, da znižanje davkov ali pa tisto, kar predlagajo, kar predlaga Slovenska demokratska stranka, ne pomeni manj zdravstva za ljudi, ne pomeni slabše sociale, ne pomeni manj infrastruktura in tako naprej. Glejte, to so neresnice in zablode. Drugačih jaz ne moram reči, jaz mislim, da so tudi malo provokativne, ampak to dejansko ne pomeni. Pri davčni reformi, samo še stavek, iz leta 2007 smo imeli izenačene davčne finance, šlo takrat je bil suficit proračuna, presežek proračuna, čeprav smo znižali davke. Gospod Štromajer, vi ste rekli, da se zauzemate za to, da bi srednji stroj taki ustvarja bil manj obdavčen. V vašem, v mandatu, ko ste bili vi na vladi, ste uvedli 50-odstotno davčno stopnjo, ali je zaslužek 71 tisoč evrov na leto ali več, ali je to človek že bogat? Ja, če boste vprašali nekoga na minimalni plači, so cifre nad 5 tisoč evrov mesečno, so zagotovo bogati ljudje. No, gledajte, 600 evrov ljudje živijo na minimalni plači. Ne? Tudi to plačo je treba dvigniti in tisti, ki živijo z 5 tisoč, 6 tisoč, 7 tisoč evri mesec, bodo že lahko potrpeli. Oziroma, ampak govorimo o srednjem sloju, ki ga ni. Ne? O srednji sloj zagotovo niso ljudje 7 tisoč evri na mesec. Ne? To še gospod, poslanec na moji levi tudi 7 tisoč evrov bruto ne zasluži. Pa predsednik vlade, pa minister za finance, pa še kdo drug. Potem v bistvu imamo v tej državi predsednika vlade, ki je revež po vaše, tako da, ali pa srednji razred. To je, bi se bilo za misliti, kaj je vaša definicija srednjega razreda. Kaj je vaša definicija srednjega razreda? Naša definicija srednjega razreda je ljudje, ki živijo od svoje plače in živijo od tega, da nimajo kapitalskih donosov in da je njihova plača primerljiva tam ena pa pol, dvakratnik povprečne pa minimalne plače. Tu nekje lahko govorimo je o teh srednji sloj definiran zgolj z plačo ali, ne, tudi, ali tudi z tem, kaj, koliko ustvari? Srednji sloj je tudi sociološko vprašanje. Ne? Srednji sloj je tisti, ki se počuti kot srednji sloj. Zdaj, kakšne so pa vrednote, cilji, pričakovanja, želje, način življenja, če želite, je pa lahko zelo dolga debata. Bi pa želel odgovoriti na sledeče. Ne? Zdaj, vi ne razumete, kaj je naš predlog davčnega prestrukturiranja, pa vam bom probal razložiti. Ne? Zdaj, če pogledamo davke v deležu BDP, ne? Davki po deležu BDP pa OECD številkah so v Sloveniji nižji kot v Nemčiji, na Norveškem, v Avstriji, Finski, Švedski, Belgiji, Franciji, Danski. Svaj Slovenija pobere manj davkov kot države, s katerimi se želimo primerjati, oziroma druge evropske države, s katerimi se želimo približati. Ste primerjali to z GDP-em?
To je v deležu GDP-ja, gospod, se piše, v deležu GDP-ja. V deležu GDP-ja po podatkih OECD. Zdaj pa, kaj je naš predlog? Ne? Naš predlog je, da se dvigne obdavčitev podjetij, ne? Ki smo spet, glede na podatke KPMG-ja, smo daleč pod povprečjem Evropske unije. Se pravi, naš predlog je, da se dvigne efektivna obdavčitev podjetij in na drugi strani, da se razbremeni ljudi na dohodninski lestvici. Ampak tu ne govorimo o najvišjih dohodninskih lestvicah, ampak v tiste, v katere padajo učitelji, delavci, medicinske sestre, tisti največja količina ljudi v tej državi, ki v bistvu ustvarja daleč največ. Dve tretjini, kot sem že prepovedal, dve tretjini ljudi v tej državi zasluži mesečno manj kot povprečno plačo. Te če ljudi gremo, želimo razbremeniti. Samo konkretno vprašal, se zavzemate za povečanje splošne davčne olajšave in na koliko? Se zauzemamo tudi za povečanje splošne davčne olajšave in sicer na letno neto minimalno plačo. Zdaj pa, če lahko, ne, administracija. Preveč administracije in da edini ukrep bil davčne blagajne. Ne. To popolnoma ne drži. Razbremenili smo 13. in 14. plačo oziroma božičnico, tako da lahko podjetja nagradijo delavce, če so bila podjetja uspešna. Kljub temu, pa da imamo mi trenutno v tej državi, ne, v tej državi imamo 70% rast dobičkov. 3,2 milijardi evrov je bilo ustvarjenih dobičkov, na drugi strani pa imamo nič celih ena podjetij vključenih v sistem udeležbe delavcev pri dobičku. Kot zanimivost naj povem, da je trenutni zakon o udeležbi delavcev pri dobičku bil sprejet v času prve Janševe vlade. Spravi, imamo neučinkovit zakon o udeležbi delavcev pri dobičku, ki ga uporabljajo številne druge države. Gospod Šrmej, samo nekaj. Imamo neučinkovit zakon, zakaj neučinkovit? Ste bili v vladi? Ja, ampak žal smo bili socialdemokrati z premalo poslanci, da bi lahko na tem področju uvedli naše predloge socialdemokratske politike, kot je obvezna udeležba delavcev pri dobičku. Žal se nam tukaj nismo bili uspešni, ker preprosto nismo imeli posluha strani naših liberalnih partnerjev, ki so odvorili to koalicijo. Vse, gospod Širca vam bo znal povedati, da so koalicije v proporcionalnem političnem sistemu tudi velika umetnost možnega, ne, se pravi, so kompromisa. Ne. In tukaj nismo mogli najti skupne točke, če bi pa socialdemokrati imeli recimo 36 poslancev, kot jih imela ena druga stranka, pa bote prepričani, da bi uvedli obvezno udeležbo delavcev pri dobičku. Okay. Gospod Šircl, se SDS zauzema za dvig splošne olajšave oziroma tako imenovano nično stopnjo obdavčitve dohodnine in koliko? Ja, seveda, tukaj se zauzemamo za dvig splošne olajšave. Zdaj seveda kriterij ali pa merilo, ne, za splošno davčno olajšavo so nujno, to se pravi, kolikšen znesek znašajo nujno potrebni ali pa življenjsko potrebni stroški. Ne, to je pač izračunano po določeni metodologiji, da je to okoli 7 tisoč v Sloveniji. Ne. Temu cilju se želimo pač v Slovenski demokratski stranki približati. To je seveda tist cilj. Zdaj, glede, bom rekel, tega drugega zneska, ki ga je gospod Štromajer povedal, glede minimalne plače, tle precej nejasnosti, ker ne vem, je to bruto ali neto ali kakorkoli, ampak tukaj gre za dejansko za eksakten znesek. Ravno tako mislimo seveda razbremeniti, bom rekel, tako imenovani srednji razred ali pa, če želite, mi govorimo o ljudeh, ki dosegajo najvišjo dodano vrednost. Zdaj tukaj je seveda, bom rekel, spet vprašanje številk. Res je, da dve tretjine ljudi ne dosega, bom rekel, poprečne plače. To je seveda res. Drugo pa je, če seveda govorite vi o dveh ali treh poprečnih plačah, potem je pa to, bom rekel, zelo majhen odstotek ljudi, ki se bo nanašal na to. Tako da tukaj, bom rekel, glede teh dohodninskih razprav, mislim, da grejo seveda stvari v, lahko rečem, tudi isto smer. Drugo pa je seveda, kaj je zdaj maksimalna obdavčitev in seveda v zvezi z davkom od dohodkov pravnih oseb ali pa dobička. Jaz mislim, da bo to sigurno zmanjšal konkurenčnost. Pač v Sloveniji, tudi jaz ne bi povezval, bom rekel, rast dobičkov v Sloveniji, kar ni nič narobe, če so, z vključitvijo delavce pri udeležbi v dobičku, to sta popolnoma dve različni stvari.
Je pa res, da jaz predloga socialnih demokratov nisem videl, ali pa sploh nisem slišal, da bi kadarkoli v tem mandatu socialni demokrati dali kakršenkoli predlog, da bi se ta zakon karkoli spremenil, morda sem spregledal, ampak tega, bom rekel, ni bilo ne v javnosti, ne v državnem zboru. Tako da, gledajte, mi želimo predvsem narediti konkurenčen sistem tudi na področju plačevanja. No, zdaj, če še tako trenutek ostanemo pri dohodnini, potem bomo šli na davek na dobiček oziroma dohodek pravnih oseb in pa seveda smo dotaknili tudi DDV-ja. Zdaj, za gledalce bom jaz povedal, kakšne imamo davčne stopnje, se pravi, do 8.021 evrov je 16% davčna stopnja. Za primerjavo, prvi davčni razred v Avstriji je 11.000 in je 0%. V Sloveniji je za nekoga, ki ima 11.000 je v 11.000 evrov, se pravi toliko, kot je nič v Avstriji, davčna olajšava 4.400 evrov, ker je nekoliko višja kot tista, ki imajo več. Se pravi, ali, da pa, ko pa govorimo o srednjem ali pa o tistim, ki več ustvarjajo, prej ste rekel, 70.000 je veliko, ampak zanimivo, da že, če zaslužiš več kot 8.000 evrov, si že v 27-odstotnem razredu, nad 20.000, ki pa primerljivo z strokovnjaki in tisti, ki res dodano vredno delajo, smo pa že na 41-odstotni dohodninski lestvici. Boste, gospod Štromajer, spremenili to dohodninsko lestvico in kako? Prosimo, bodimo zdaj konkretni. Bom zelo konkreten. Ne? To je naš predlog novega dohodninskega nove dohodninske lestvice, nove dohodninske ureditve v Sloveniji. Jaz verjam, da bo Sočirc tudi podal enako konkreten predlog. Pa če smo lahko zelo natančni. Za pravično razbremenitev najproduktivnejših delov gospodarstva in družbe bomo uvedli posebno olajšavo do minimalne plače, dvignili zgornjo mejo obdavčitev 27-odstotnega dohodninskega razreda na 30.000 evrov in uvedli dodatni dohodninski razred s 34-odstotno stopnjo do višine 50.000 evrov. Tako bomo v spodnjem delu lestvice zagotovili večjo zvezno obdavčitev. To je naš predlog. Kompenzirali bomo pa izpad iz dohodnine iz tega naslova, ko bomo razbremenili te ljudi, ki so najbolj produktivni del te družbe, z tem, da bomo uvedli evropsko primerljivo strukturo davkov in sicer s postopnim povečanjem efektivne obdavčitve podjetij na raven Evropske unije. V redu, davek na podjetja bomo kasneje nekoliko še bolj obdelali. Gospod Šircelj, podpirate ta predlog, imate drugačnega? Glejte, jaz ta predlog, kot sem rekel, razbremeniti je treba ta srednji sloj ljudi. Zdaj, ko omenjate davčne olajšave, naprimer v Avstriji, ne, tukaj seveda treba pogledati tudi dohodke v Avstriji, kakšni so, ne, kakorkoli se to vzame, zdaj, ker seveda glede tega prije do finančnega izpada. Naš predlog je seveda znižanje dohodninskih stopenj, je povečanje davčnih olajšav, predvsem te splošne davčne olajšave, tako da tukaj glede tega predloga, bom rekel, jaz ne vidim, mislim, lahko rečem, da gremo v isto smer ali pa z istimi cilji. Ne, ja, samo da mi ne bi razbremenili najbogatejši v tej družbi. Drugo pa je seveda zdaj, če pa govorite zdaj o največji davčni stopni, to je pa davčna stopna 50%, je pa seveda, jaz mislim, da 50% stopna je že tako in tako na dejansko na meji sploh sprejemljivega, naprimer tudi Nemško ustavno sodišče je o tem že odločalo in dejansko rekel, ali kdaj vzeti ljudem več kot, ali pa 50% tistega, kar dejansko zaslužijo. Ne? To je zdaj seveda vprašanje, ki ga je treba tukaj razrešiti in moram seveda tukaj reči, da mi nismo zato, da je ta 50% stopna v Sloveniji tista najvišja davčna stopna. Davek tukaj, moramo računati nekaj, ni kazen. Ne? Tako da to je treba seveda... Ne, zagotovo davek ni kazen. Davek je solidaren in sorazmeren prispevek k družbi. Ne? In prav je, da tisti, ki imajo več, prispevajo temu primerno. Kajti, vsi skupaj moramo stremeti k temu, da imamo solidarno in socialno družbo. Slovenija je druga najbolj država z najmanj socialnimi razlikami v Evropi. Ne, vi govorite o Ginijevem količniku, kar ne pomeni, da nimamo socialnih razlik. In te socialne razlike po letu 2008 naraščane. Kriza je razslojila to družbo in naša naloga je, da zagotovimo bolj enakopravno družbo. Ok, v času krize ste vi vodili vlado. Ki so jo povzročili tudi s SDS-ovi prvi. Lejte, to pa zdaj ni res, da smo jo mi povzročili. Ne? Tako da tukaj so pač
te navedbe, bom rekel, popolnoma netočne. No, to seveda ne. Povzročil, lejte, lahko do konca povem, da pač troja Štromajer, tako da jaz bi prosil, če me ne prekinjate, jaz to vas ne bom, no. Tako da malo kulturnega dialoga moramo pa tukaj vsem imeti. No. Tako da to je prva zadeva, ki mislim, da je nismo. Ne. Tisto, kar je povzročil to krizo v takšnem obsegu, kot je, je seveda nereakcija vaše vlade oziroma vlade, ki jo je vodil gospod Pahor, oziroma prepozna reakcija na celotno finančno krizo v Evropi in v svetu. Lahko odgovor? Ja. Dobro. Sveda je bila kriva prva Janševa vlada. Ne? Mi smo neto zunanjo, mi smo zunanjo zadolžitev Slovenije, sicer vem na račun bank, zasebnega sektora, to bote hitro povedala, ne? Drastično povečali v času. Mi smo napihnili... To je vlada kriva. Sveda so bile državne banke tiste, ki so napihovale balonki, potem počel. Recimo največjo luknjo v državne blagajne je naredila Mariborska nadškofija z jasno podporo slovenske desnice, bodimo iskreni. Ne? In hkrati, ne reakcija Pahorjeve vlade. Pahorjeva vlada je zaključila mandat z gospodarsko rastjo, Janševa druga vlada ga je pa zaključila z padcem gospodarske rasti. Pahorjeva vlada je sicer reševala zelo težka situacija, ki je bila globalna kriza, ki niste povzročili samo vi in je zdaleč ni povzročila Pahorjeva vlada, bila globalne narave, tudi Nemčija je bila v recesiji, pa ZDA, pa še druga država, zagotovo bi pa lahko takrat še bolje reagirali. Sej, za nazaj smo lahko pametni, ampak zanimivost, ne, ko pa v času krize prišla v oblast druga Janša vlada, ko so že ptički na vejah čukali, da je austerity politics, ko je Paul Krugman že napisal knjigo na to temo, New York Times objavilo kolumne, da je politika zategovanja pa so popolnoma zgrešena, so pa v SDS z sprejetjem zakona o teženju javnih financ, čemur smo socialni demokrati ostro nasprotovali, še bolj zategnili pas in še več državo pahnili še večjo recesijo. Gospod Šircelj, predno odgovorite, samo da gremo na številke. Ko se je začela recesija leta, konec leta 2008, so vse države padle, kot ste rekli. Med njimi tudi Nemčija, Avstrija, Francija. Slovenija je šele lani prišla na, takoj potem ste vodili socialdemokrati in 9 let, razen enega leta, je prišla šele lani na tak nivo... Na predkrizno raven. Medtem, ker recimo Nemčija prišla že leta 2011, Francija prav tako... Se pravi, so te ukrepi varčevanja delovali v Avstriji in v Franciji in v Nemčiji, v Sloveniji, pa vaši ukrepi niso delovali. So za 10 let podaljšali krizo. Oni so imeli več milijardne luknje, ki so jo skopala politična podjetja tudi na vseh strani političnega zemljevida, ampak največjo pa je Mariborska nadškofija. Glejte, zdaj to on Mariborski nadškof in tako naprej, mislim, bi zdaj šli čisto v neko drugo temo in tukaj gre predvsem za zelo veliko podjetje in ta, ne govorimo o Mariborski nadškofi, ampak morda o Zvone in pa Zvon 2 in tako naprej. Tako da tukaj je pač popolnoma drugo vprašanje. Zdaj, če govorimo o državnem dolgu, o tistem, ki je o javnem dolgu, za katerega je zadolžena država, potem moramo seveda reči, da se Janševa vlada najmanj zadolžila in je takrat znašel ta javni dolg 22%. Potem so prišle druge vlade in Pahorjeva in spravlja taj javni dolg na 80% bruto družbenega proizvoda, oziroma skoraj 40 milijard in tako naprej. Skratka, o tem nima smisla govoriti, ker to so podatki znani, da Janševa vlada se ni zadolžila. Druga zgodba o zunanjem dolgu. Jaz mislim, da, gledajte, socialni demokrati govorijo pač o zunanjem dolgu, ki vključuje tudi zasebni dolg, ali pa dolg fizičnih oseb, dolg podjetij, dolg bank in tako naprej. Glejte, če vi mislite, da lahko vlada ali pa država ureja zadolžitev nekoga, ki bo kupil otroški voziček, ali pa ki bo kupil, ali pa se zadolžil za to, da bo kupil ta voziček ali pa osebni avto, ali pa stanovanje, če želite, vedete, potem živimo popolnoma nekem drugem svetu, kajti država je včasih se upletala v to, ampak v nekem drugem sistemu, tistem sistemu, ko ga je pobrala kanalizacija. In danes več tega sistema ni. Takrat se je država vmešavala v to. Danes so ljudje svobodni in v Evropi in se lahko pač urejajo svoje finančne zadeve, kakor jih pač želiva in država ne more imeti neposrednega vpliva na to. Zdaj, tudi glede tega kriznega vprašanja, glejte, popolnoma jasno je, da je vlada v letu 2019, in mislim, da je to tudi, se upravičujem, 2009, in o tem je govorila tudi sam Borut Pahor, je govoril o tem, da je zamudila.
in da bi ukrepe morala dejansko sprejeti prej. Tako da z tega zornega kota je zadeva jasna. Čeprav dobro, jaz predlagam, zdaj smo malo zašli, da se mogoče tudi še kaj o davkih pogovorimo. Gremo, ampak, se gremo zdaj. Gospod Štrom ja, zdaj le še odgovoril na vse. Kratko, bom zelo kratko. Leta 2005 sem bil, sem da bil še v srednji šoli, ampak leta 2005, v času prve naše vlade, so na sestanku 12. avgusta prodali največjo državno podjetje z največ zaposlenim Mercator, dvema bivšima pletencema v tako imenovane korupcijske in tajkunske zgodbe, gospodu Šrotu in gospodu Bavčarju, na sestanku v pisarni Janeza Janše, predsednika SDS, in potem so državne banke to financirale, na koncu smo pa z dokapitalizacijo bank in z bailoutom to plačali davkoplačevalci. Tako da ja, politika je imela vpliv takrat na zadolževanje zasebnega sektorja. V redu. Gremo na vprašanje obdavčitev podjetij oziroma davka na dobiček. Gospod Štromajer, za večjo obdavčitev dobička pravite, da boste kompenzirali nižje... Evropsko primerljivo. Tako. Ali se to ne bojite, da bo zaradi tega še manj tujih investicij? In konkretno vprašanje, zakaj je po vaše gospod Češko, ki je bil član, vsaj ne vem, če je še socialnih demokratov, preselil sedež podjetja v Cipr? To boste mogli vprašati gospoda Češka, tudi glede na stanje njegove članske izkaznice, boste mogli vprašati koga drugega, se ne vtikam posebne podatke. Generalno, zakaj selijo uspešni, na lestvici najuspešnejših podjetij jih je, mislim, da 8 ima sedež v tujini, ne v Sloveniji. To te mogli vprašati, to te mogli vprašati. To je vprašanje, mislim, zakaj? Mislim, zakaj se, okay, gledamo ne, se. Ne, osebni razlogi. Bomo se globalno pogovorili. Ne. Razlogi, da v bistvu zasebna podjetja selijo svoje sedeže, sploh take, ki delajo na globalnih trgih, ne, kar recimo dela tudi gospod Češko, je, da pač davčno optimizira, ne, podme iskreni. In oni pač grejo tja, kjer jim je to davčno najugodnejše. Ampak, zdaj pa treba pomembno ampak, ne, to ne more biti razvojni model za Slovenijo. Ne. Mi pač, naša rešitev ne more biti, da postanemo davčna oaza in da v bistvu smo neka legalna pralnica denarja za katerokoli drugo korporacijo, ne, za to, koliko dela ene druge države ali pa kakšni karibski otoki. Ne. Tako da to zagotovo ni rešitev. Ne. Naša konkurenčnost. Ne more in ne smete militi samo na cenovne konkurenčnosti. Ne. Mi, če želimo kot država biti konkurenčni v globalnem svetu, se ne moremo iti globalne dirke do dna. Ne. Mi moramo biti konkurenčni tudi na drugi način. Mi moramo biti konkurenčni po najsposobnejših ljudeh, ki imajo visoko razvite kompetence. Mi moramo biti konkurenčni na podlagi vlaganj v R&D, v raziskave in razvoj, zato da bomo ustvarjali boljše produkte, ki bomo lahko prodali. Naša konkurenčnost ne morete militi samo na tem, da izdelujemo pol izdelke, ampak naša konkurenčnost morate iti na tem, da ustvarjamo produkte z dodano vrednostjo in zato moramo vlagati v infrastrukturo, v ljudi, v izobraževanje, v raziskave in razvoj. In da lahko to delamo, zato rabimo denar. In država je tukaj tista, ki lahko sicer nekih zmernih okoliščin, se pravi, ne pretiranega pobiranja davščin, lahko spodbuja, da lahko ustvarimo takšne pogoje. Zato je naš predlog, kar se obdavčitev podjetij tiče, evropsko primerljiva obdavčitev, ki lahko na eni strani razbremeni notranjo potrošnjo in ljudem zagotovi boljši socialni položaj. Hkrati pa zagotavlja dovolj davščin v državnem proračunu, da lahko vodimo razvojno politiko, ki je okoljska in trajnostno naravnana. Gospod Šircelj, ali dvig davka na dobiček pomeni to, da bodo uspešna podjetja selila sedeže in ali bomo lahko še kako drugače dobili tuje investicije kot to, da bomo dali subvencijo, kot je primer Magna recimo? Ja, vse podjetja že zdaj odhajajo. Ran podjetja, bom rekel, ktere ste omenili, ne, pa gospoda Češka odhaja, pa druga podjetja, kjer so tudi vidni socialdemokrati, lastniki in tako naprej, odhajajo pa dajmo reči, v davčne oaze. Ne. Tako da z tega zornega kota pač ni nobenih težav. Mi smo država, ki ima dejansko najmanjši delež tujih investicij. Najmanjši delež tujih investicij, predvsem neposrednih tujih investicij in s takšno politiko, bom rekel, še z dodatnim obdavčevanjem in tako naprej, jih bomo imeli še več. Zdaj, drugo vprašanje je sploh, kaj je davčna oaza. Ne? In tukaj je že to zdaj vprašanje, a imamo v Evropi davčne oaze ali ne, ker vse imamo enotni trg in tako naprej. In z tega zornega kota se jaz pač tukaj, mi smo v Evropi in iščemo svoj konkurenčni položaj, glede vsega, glede prijaznosti, glede perspektive za podjetje, glede obdavčitve, glede administracije in tako naprej in tako naprej. Tako da z tega zornega kota nam seveda investicije prinašajo delovna mesta in odpiranje visoko
kvalitetnih, če želite, delovnih mest za dodano vrednostjo, seveda je najboljša socialna politika. To, da država pobira vedno in vedno več davkov in potem v imenu državljanov, da tako rečem, ker to je davki so, bom rekel, državljani ustvarjamo ta davek, da ustvarjamo dodano vrednost in potem ne bi država kot najboljši upravljalec in najboljši gospodar tega denarja upravljala s tem denarjem. Lejte, to je že dokazano, da je to manj učinkovito, kot če ljudje delajo to sami. Strinjam se, da je treba voditi socialno politiko, strinjam se, seveda, da je treba dati pomoč tistim, ki jo dejansko potrebujejo, ampak ustvarjanje delovnih mest je tisto, kar dejansko prinaša večje blagostanje za ljudi. Da bi se pa to zgodilo, rabimo večje investicije, rabimo investicije v delovna mesta z večjo dodano vrednostjo, tukaj se lahko strinjamo. Že danes imamo 100% olajšavo za raziskave in razvoj v skladu z zakonom o davku dohodkov, posebno olajšavo za investicije. Glejte, pa tudi to ne prinese dodatnih investicij, ker nismo konkurenčni na globalnem trgu. Ne? Tako da tukaj bomo zmanjšali konkurenčnost in še tisti, ki so danes tukaj, bodo dejansko šli v druge države. Spoštovana gospoda, hvala za enkrat, drage gledalke, dragi gledalci. Nadaljujemo to zanimivo razpravo po kratkih oglasih. Govorili bomo tudi o davku na dodano vrednost in dejansko poskušali ugotoviti, kater razvojni model nam bo prinesel boljše življenje. Drage gledalke, dragi gledalci, spoštovani davkoplačevalci, govorimo o davkih, zato je to pomembno. O davkov je precej pomembno, kako živimo. Seveda je gospod Šircelj prej odprl precej pomembno vprašanje, koliko dati državi in koliko pustiti svobode ljudem. Namreč ni svobode brez ekonomske svobode. Se strinjate, gospod Štromajer? O, zdaj ste šli pa v full economic liberalism. Ne? To je ta Hajekov pristop, ne? Da nevidna roka trga in svobodna deregulacija in podobne mantre, da je to te prava svoboda. Ne? Da v tem smislu lahko ljudje živijo svobodno. Glejte, v globalnem svetu, kjer ima 1% najbogatejših več kot spodnjih 99% skupaj. Temu ne moramo reči svoboda, niti ne moramo temu reči pravična družba. Ne? In, to, da bi šli v neregulirano, nesolidarno družbo, zagotovo ni nekaj, kar bi bilo želja socialnih demokratov. Mi namreč trdimo, da so države, ki se prizadevajo za več enakosti za svoje državljane, boljše in varnejše okolje od tistih, ki v globalni dirki za konkurenčnost stavijo na nizke davke, deregulacijo in pa tekmovanje z drugimi velikimi poraženci. Konkretne primere. Trdimo, da so bolj enake države tudi dobre za posel. Nihče od naših predlogov ne meni nič taskega, kar ne bi recimo že počele številne druge države, ne? Kot so skandinavske države, po kateri se zgledujemo. Ne? Lejte, mi smo si postavili v našem programu izjemno merljive cilje. Izjemno merljive cilje, kje smo in kam gremo. S temi cilji smo izbrali mednarodno priznane indekse, za katere smo se v širokem naboru strokovnjakov, zelo uglednih posameznikov strinjali znotraj stranke, da so indeksi, v kateri želimo Slovenijo razvrstiti med najboljše 10 držav na svetu. Ampak to ni Heritage Foundation, kjer bi bili najbolj veseli, če vse dereguliramo pa praktično ukinemo skupno blagajno, razen seveda za policijo pa vojsko, da bojo te reve že branili pred bogataši. Ne? Mi si želimo, da je Slovenija najboljša na svetu po doing business, po sreči ljudi, po demokratičnosti, po trajnostnih razvojnih ciljih, po konkurenčnosti, ki je trajnostne narave, po dobrobiti otrok, po človeškem kapitalu, človeškem razvoju in pa tudi zmanjševanju neenakosti. Kako boste to merili? To bomo merili po mednarodno priznanih količnikih, ki so že znanje. Ne? Recimo, po določenih smo v Sloveniji že med najboljšimi na svetu. Recimo, po človeškem kapitalu, po mnenju World Economic Foruma, smo med top 10 na svetu. Spravo imamo dobre ljudi, dobro sposobne ljudi, ne? Imamo pa recimo in najbolj rigidno zakonodajo, kar se tiče obdavčitve dela. Na podlagi katere študije to govorite? OECD. No, to ne bo držalo. Daleč od tega, da smo mi najbolj rigidni od katerekoli druge države. Zdaj, ali ne dopuščamo, da bi ljudi z danes na jutri metali na cesto, zagotovo. Na drugi strani imamo pa ogromne probleme s prekarnostjo, o kateri še nismo uspeli govoriti, zato ker se v Sloveniji, glede na obdavčitev, trenutno fleksibilnost, pa ste to, splača, namesto da bi se fleksibilnost
plačala. Tudi zato bomo socialni demokrati, če gremo še na druge socialne in pa zdravstvene, druge blagajne, kot sta pokojninska in zdravstvena, to bomo mi poenotili plačevanje socialnih prispevkov. Zato, da ne bo več prekarnost nekaj, kar bo poslovni model, da bo ena podjetja temeljila svojo dobičkonosnost ali pa konkurenčnost, če želite, na tem, da ima podplačene delavce, za katere ne velja delovnopravna zakonodaja v okviru ZDR, ampak bo konkurenčnost, beri dobičkonosnost, temeljila na tem, da izžema delavce. To ni naš model. Naš model je poštena in solidarna družba, kjer vsak prispeva po svoji zmožnosti, hkrati pa dobene na obcesno veliko jemlje. Gospod Šircelj, prej sem postavil vprašanje, zapravo na eni strani imamo absolutno deregulacijo in absolutni prosti trg, na drugi strani, da država vse pobere in deli. Kje je meja? Kje je tist optimalni pristop? Gledajte, vse države nekje iščejo to mejo in tudi v slovenski demokratski stranki ne govorimo o tem, da bomo imeli popolnoma svobodno družbo, da bo trg vse urejal in kot je gospod Štromajer rekel, da edin policijo pa vojsko bo pa država skrbila. Mislim, lejte, to so pač neke fraze, bom rekel, kar provokativne, o katerih mi nikoli nismo govorili. Ne? To je pač so izmišljotine. Drugo pa je, do katere stopne tukaj dejansko gremo. Zdaj, vse te cilje, ki so bili tudi tukaj našteti, vejte, verjetno bi jih to pisal vsak. Ne? Tako da tukaj sploh ni nobene težave. Dejstvo je pač, da socialni demokrati pač visoke leteče cilje pač proklamirajo, naznanjajo in tako naprej. Ne? Država gre pa predvsem takrat, ko so oni v vladi ravno v nasprotno smer. Ne? Da ravno to je tisto, kar se dejansko dogaja. Ne? Če pogledate pokojnine, v zadnjih 4 letih so se pokojnine povečale za 1 ali pa 2% in seveda ti cilji, ki so tukaj o enakosti in tako naprej napisani, gledajte, so samo, bom rekel, besede in prazne črke na papirju. Takrat, recimo, ko jih je pa Janševa vlada vodila to državo, takrat so se povečale pa za 24%. Ne? Tako da to je zdaj seveda nekaj, kar se govori in nekaj, kar se dela. Lahko govorimo o perspektivnosti mladih in perspektivnosti visokošolanih in tako naprej. Glejte, v času, ko se to govori, ne, in seveda zdaj je krasen čas pred volitvami, da se to govori, se vsako leto izsel 8000 perspektivnih mladih ljudi. Ne. V času te vlade, in ta vlada zato ni nič naredila, da bi to preprečila. Naredila je pa veliko zato, da so v času njihove vlade mladi izgubili kakršnokoli perspektivo v tej državi. In jaz se bojim, da ti visoko leteči cilji, o katerih kolega Štromajer govori, gospod Štromajer govori, gledajte, so enostavno fikcija, za katere mogoče verjamejo oni, so neprepričljivi ni poti in ni ciljev. Do teh ciljev, do poti, o boljšem življenju in tako pridemo, seveda, da pokažemo pot. To pot moramo pa vedeti. Če jih pa samo proklamiramo cilje o srečnem življenju, dajte, potem pa država, vsekakor ni tista, ki bo osrečevala ljudi, ampak verjetno morajo ljudje sami postati srečni. Gospod Šromajer, od besed bo treba k dejanjem, ne? Prej ste omenili, da je ZUJF bil eden tistih groznih zakonov, ki je v Sloveniji naredil veliko škode. 4 leta v vladi vaši poslanci so glasovali za to, da se je podaljšal, davki se niso spustili na predkrizno razrejo, praktično vsi ukrepi iz ZUJF-a so ostali. Pa boste spet rekel, nimamo večine, ampak glasovali ste z koalicijo. Ja, vaši kolegi v stranki. Koalicijski dogovori z liberalci so vedno zanimivo reč, ne? Ampak mi imamo jasno napisano v programu. Ne? Mi bomo ukinili vrčevalne posege ZUJF-a, če bomo socialni demokrati vodili to vlado. Boste znižali davek na dodano vrednost na predkrizno raven? To je drugo vprašanje. Ne? Zdaj, ne čakajte, no, če lahko. To mi je že bilo podaljšano in v bistvu ni več sestavni del ZUJF-a kot takšnega, kar se tiče vrčevalnih posegov. Ne? To je v bistvu bil obdavčitev. Zdaj, zmanjšanje DDV-ja v trenutni stopnji, ne? Pa bomo potem prišli verjetno tja, bi verjetno se predvsem prilila v više marže in še više dobičke za določena. Ne bi se poznalo toliko dobrobiti ljudi v njihovem žepu. Zdaj pa, če lahko par stvari, ki jih je gospod Šircelj omenil. Omenili ste pokojnina. Ne? Prav Janševa vlada je zrušila pokojninsko reformo v času prve Pahorjeve vlade. Vse za potrebe političnega prestiža, ne pa za dobrobit države. Če se prav spomnim, so ga zrušili ljudje na referendumu. Seveda, ja, ampak sam tako, da vemo. Ja, seveda, s pomočjo inštituta referenduma zrušili ljudje ta referendum. Ampak ljudje so odločili, ne? Ljudje so tako odločili, ljudje so bili nahujskani in tako so glasovali. Zdaj pa, če gremo še na izseljevanje mladih, res je,
Žal se veliko ljudi, mladi danes izseljuje. Zdaj, socialni demokrati smo ogromno naredili preko jamstva za mlade, da se je povišala zaposlenost ljudi in smo eni najboljših pokazatelj, kar se zmanjševanje brezposelnosti mladih v Evropi tiče. Tukaj je bilo storjeno ogromno, je pa treba, se strinjam, še izboljšati položaj za mladi. Zdaj, če smo lahko zelo konkretni, ne, kaj bomo naredili? Ustavili bomo potrebo mladih pobegov v tujino za ustvarjanje pogojev za njihovo življenje. Prvič, imamo tukaj stanovansko politiko, ki je zgrešena v tej državi in ki jo moramo izboljšati. Imamo več sredstev nameniti za izboljševanje stanovanske problematike mlade. Mi tukaj tudi med poleg gradnje neprofitnih najemnih stanovanj predlagamo tudi vzpostavitev stanovanskih zadrug in pa v Ljubljani po zgledu Dunaja gradnje neprofitnih stanovanj. Klahati. Tu imamo ogromno potencijala in Slovenija je že tukaj ogromno dosega. Ne? Pa moramo mladiti omogočiti razvoj za pogoje za razvoj lastnih idej, ker imamo ogromno mladih zagonskih podjetij, ki jih moramo spodbuditi. Coworking, crowdfunding in podobni moderni pristopi lahko v bistvu izboljšajo njihove eksistenčne priložnosti, njihov socialni položaj, lahko si izboljšajo svoje življenje in pa zato smo se tudi mladi odločili, ne, da bomo za koordinacijo razvoja politik na področju mladih imenovali posebnega državnega sekretarja. Zdaj še pa, več birokracije. Ne, se je državni sekretar, gospod Sričali, tudi bil že, kdaj državni sekretar, ni zdaj več birokracije, daleč od tega. Treba je aktivirati, recimo, potencial mikro in malih podjetij. Ne? Treba pospešiti digitalizacijo. Treba je povečati mednarodno vpetost Slovenije. Ampak bi pa zdaj še izkoristil to priložnost. Ne? Prej ste rekli, da srečno si lahko človek ustvari samo sam, drži, ne? No, ker to recimo je tudi Edvard Kardelj rekel, ne? Človeku srečo človeku ne more dati ne država, ne partija, ne? Srečo si človek lahko ustvari samo sam. Pa prej ste rekli, da je cilj v bistvu pomembnejši od poti, ne? Nec Plotnik je jasno povedal, ne? Da kdo išče cilj, bo ostal prazen. To pa nisem rekel, to niste rekli. Pot, a ste mislim, povem, to se pa strinjava, to se pa strinjava, ne? Ker tu se pa tu se tudi glede Kardelja ste malo. Tu se pa strinjava, ne? Ker pač tu imate prav, ne? V bistvu kdo išče cilj, bo ostal prazen, bo ostal prazen, da se kdo pa najde pot, bo cilj vedno nosil s sabo, ampak to so floskule, ki ne rešujejo problema, ne? Ne, tole so recimo konkretne številke, ne? Oxfam Inequality Index, ne? Prej gospod Čirca rekel, da se pod vse lahko podpiše, ne? Mi smo sicer zelo dobro... To nisem rekel, ampak ok. Pod naše cele indekse, da so lahko, da so to šičen ja, porule, po katero so lahko, ja, to so ta bajkova mreža, ne? No, eden izmed teh je ta, je zmanjševanje neenakosti, Oxfam Index. Sam potini, ne? Je. To so jasna metodologija, jasno objavljena z Oxfam izbredni strani, 60 strani, pa tukaj imamo 500 ukrepov, ki grejo v to smer. Zdaj, če to ni dovolj, jaz ne vem kaj, 500 ukrepov ne bo dovolj, to je malo tako. No. Progresivno obdavčen, mi smo 56. na svetu, 56. na svetu samo po progresivni obdavčenosti. Kje je to? Kje smo tu v vrhu Evrope? Zaščite pravice zaposlenih, samo 22. Mislim, tukaj imamo mi ogromno potencijala, da pridemo med top 10 na svetu, ne? In to je naš cilj. Spočircel. Ja, gledajte, o sreči je marsikdo govoril, no, tako da tukaj ne bi se na nobenega tizga, ki je o sreči govoril. Tukaj je predvsem to mišljeno v smislu, da gledajte, država, ne, s tem večjo vlogo države, ker govori gospod Štromajer, zaradi tega ljudje ne bodo bolj srečni. Če želite na drugi strani nižji davki ali pa manjši delež davkov v BDP-ju, seveda pomenijo tudi več demokracije, bom pa tako povedal, tudi to je nekdo rekel, ne, in seveda se z tega zornega kota so seveda vsi citati takšni, kakršni dejansko so. Zdaj tudi, če govorimo o menomenosti davek na dodano vrednost in kako se bodo povečale marže, zdaj socialni demokrati vidim, da že vse vejo, kako trg deluje in kako se bodo povečale marže, ker gleda ne upoštevajo, da obstaja vse en konkurenčnost na trgu, ne, ampak pač obstaja, ker smo v Evropi, hvala Bogu. V planskem gospodarstvu pa ne, ne, tam bom rekel, so drugačna merila, ne, ampak gledajte, davek na dodano vrednost je najbolj nesocialen davek. In visoka davčna stopna najbolj prizadene tisti z najmanjšimi dohodki, ker največ njihov, delež njihovega dohodka gre največ za davke. Če govorimo, na primer, nekdo, ki ima 500 evrov, potroši teh 500 evrov in bo plačil, na pamet zdaj govorim, ker imamo več stopen ali pa dve stopni, na primer 100 evrov davka od teh 500 evrov. Nekdo, ki ima, in je to 20%, če malo poenostaval so zadevo, nekdo, ki ima pa 5000 evrov, pa bo nekaj prehrano, 2000, 3000 bo pa potrošil, pa ne bo plačil 20% davka, ampak recimo samo 10% davka, relativno glede na njegov prihodek. Seveda v masi bo plačil več, ker je normalno, ker taka je matematika, ampak relativno bo plačil pa dejansko manj. Ne? In to je najbolj nesocialen davek, to govorijo pa vsi o tem.
od IMF-a, če želite, do Evropske komisije, do, bom rekel, ideologov socialne demokracije in ne razumem, kako dejansko pridemo do tega, da, bom rekel, se ne zavzamete, da bi ta davek dejansko spravili na predkrizno raven. Ne? Kakorkoli se zdaj tlele izgovarjate, da je bilo pol to sprejeto v nek drug zakon in tako naprej. Ampak ta stopna se je povečala zato, da so se povečali trenutno prihodki, da smo uredili stanje v času največje krize. Ne? Ok. Tako, oddaja se bliža koncu. Dal bom še vsakmu besedo. Gospod Štromajer, za konec, tema je, lahko bi govorili še zelo dolgo na to temo, ampak za konec, povejte našim gledalkam in gledalcem, zakaj naj bi tokrat verjeli socialdemokratom, glede na to, da ste bili v zadnjih 10 letih 9 let v vladi? Socialni demokrati gremo na te volitve z novo in prenovljeno ekipo. Mi imamo več novih, mladih obrazov na naši listi, kot imajo ene stranke članov. Pripravili smo najpreglednejši, najbolj temeljit in za moje pojme najbolj socialdemokratski in pa verjetno tudi najboljši socialni in razvojni program v tej državi. Pripričani smo, da na eni strani znamo poskrbeti za interese družbe, poskrbeti in zaščititi javno šolstvo in javno zdravstvo, hkrati pa znamo ugoditi, da bo Slovenija lahko pešna družba in tudi zagotoviti pameten gospodarski razvoj. Se pravi, glas za socialne demokrate na teh volitvah bo glas za Slovenijo v vrhu sveta. Gospod Šircelj, zakaj naj bi volivke in volivci volili Slovensko demokratsko stranko in zakaj naj bi vam zaupali? Glejte, zaradi tega, ker Slovenska demokratska stranka tisto, kar dejansko obljublja, tisto tudi naredi. To je se že zgodilo v času, ko smo vodili vlade. To se je zgodilo, bom rekel, tudi od leta 2004 do leta 2008, zaradi tega, ker so ukrepi, ki jih mi predlagamo, realni, ki so taki, ki dejansko povečajo blaginjo ljudi, zmanjšujejo vpletenost države v življenje ljudi in seveda s tem bomo naredili seveda perspektivnejšo državo, bom rekel, predvsem za mlade tiste, ki danes odhajajo in zaradi tega, ker bomo seveda, bom rekel, tudi popravili nesorazmerja v dohodkih, predvsem na področju pokojnin. Mi bomo pokojnine povečali, ne za 1 ali 2%, tisto, kar so največ danes upokojenci nosili, bom rekel, to rezultat te krize, mislim, da je popolnoma nepravično in to, da ta vlada ni povečala pokojnine za več, bom rekel, izprijeno, po domače povedano. Spoštovana gospoda, hvala vama, da ste se odzvala mojemu vabilu. Priložnosti za soočenje različnih najem bo še veliko. Hvala lepa. Hvala vam. Hvala. Drage Slovenke, dragi Slovenci, spoštovani davkoplačevalci, vi pa odločate, odločali boste 3. junija, zato dobro razmislite in volite modro. Hvala lepa in lahko noč.